I got a feeling that tonight's gonna be a good night. Dejan, zdravo. Ne vem, če se spomniš, že nekaj časa je preteklo, kar dobrih 9 let nazaj je tega, ko sva midva se nekaj stavila, ne? Glede tije, ne? Ti si rekel, ko je bila Nataša drugič noseča, da bo fant, ne? Jaz sem rekla, da bo punčka, ne? In evo, ti se spomniš, sva nekaj se pogovarjala glede bučk, tvoje glizne nekako tako ljube hrane, ampak glej, stava je stava, ne? Tako da mislim, da je čas, po tolkem času, ne? Da stavo izpolnimo, ne? Bučke so na mizi, pred sabo, glej, sej, ne robiš gliz tega. Par žličk bo dovolj, samo toliko, ne? Da se stava reši. Ok, uživaj. Čau. To je zaradi posta danes? Ne, zaradi stave. ja, ne, kaj začem. Jaz bom rekel, da se mož beseda, to vedno izponem. Dobar tek. Sicer mi neka klobasa no, manjka zraven. Ne rabiš več govoriti, vilco za mi. Ne, sem še imam malce kaj zapovedati, ker v Termano Laško se bo res dogajalo. V Termano Laško pridemo 21. aprila, zdaj pa vse eno bučko, Dejan, za stavo. Je, srpski bokser, je. In pa pride eden najtrofejnejših jugoslovanskih bokser, Tadija Kačar, mislim, ful dobro bo. Pa jaz sem se vedel tudi tam. Samo res so dobro pečene. Ok, da bote videli, da... Poglej zdaj to, zastavo, mož beseda. Po 9 letih. Dejan Zavec. Čakaj, veš kaj, bučke so velike. Ja. Te bo celo dol pogoltno. Dejan Zavec, grize, bučko, bravo, da vam je plaskanje! Ne, dobro je. Stava izpolnjena. Še imamo kakšno? Imamo. Zdaj, poslušaj, Dejan. Zdaj, če so ti toliko všeč, ti damo še eno za domov izvoli. Yes! Antena Štajerska.